special episode of Jufka Patrol? Yes. Today, Jufka Patrol won't be at a new spot searching for the best Jufka in Slovenia. Instead, we're visiting the current #1 on our list, Kebab Brewers in Ljubljana, to learn more about the guys and see how they prepare their Jufkas. And make sure to stay until the end, because together with them, we'll try to create the very best Jufka in Slovenia. Moje ime je Ali, prihajam iz Makedonije, že 20 let živim v Sloveniji, 3 mesece nazaj sva se odločila z bratom, da odpirava fast food v Ljubljani, nekaj novega, bolj okusnega in bolj čudovitega. And now Ali will show us how he makes his Jufka. To je pa tista magična Jufka. Zdaj vam povemo, kako pripravljamo. Se pravi, najprej grejo omake in seveda zelenjavo po želji strank. Pa da vam povem, da ko preberem ful komentarjev, da so omake vse posod isto, žal, pri nas so pa magične omake, pri nas je magičen meso in seveda tudi to, če dela z dušom, izpadel bo najboljša Jufka. Hvala vsem, ki nas podpirate. Dobrodošli v Kebab Bros, klinika za lakoto. And in a couple of hours, I'll post part 2, where the guys agreed to join my experiment, and together, we'll try to make the best Jufka in Slovenia.